15 Matic Furjan, pomočnik gostujočega trenerja Alfred Jemaniš, fizioterapeut Bogdan Ribalčenko, uradni predstavnik kluba Marjan Guzič in še postava Gorice. 1. Grega Sorčan. 3. Uroš Celcar. 6. Miha Gregorič. 14. Jaka Kolenc. 16. Rok Gudina. 17. Amerači Bedo Suđi. 20. Dejan Žegon. 23. Tine Kavčić. 30. Leon Marinić. Ter 43. Žiga Lipljušček. Domači trener Miran Srebrnić pa ima na klopi še naslednje igralce. 12. Uroš Likar. 7. Amel Đuzdanović. 11. Andrija Filipović. 15. Mark Gulić. 24. Jan Humar. 25. Mateo Tomiček. Ter 29. Jani Curk. Pomočnik domačega trenerja Novica Nikčević. Zdravnik dr. Saša Hlede, maser Tomaš Šavnik, uradni predstavnik kluba Rojan Devetak. In še sodniška postava. Glavni sodnik iz Grosuplja Darijan Kovačić. Prvi pomočnik sodnika Grega Kordež dol pri Ljubljani. Drugi pomočnik sodnika David Gavrovic Markovci. Četrti sodnik Bojan Kalčić Maribor. Delegat današnjega srečanja prihaja z Ljubljana polje, to je gospod Gojko Setnikar. Ej, drži ravno. Sejenje obiskovalke in gospodarstva današnjega sportnega dogodka, navijače in Gorica tako skupinsko organiziran kot tudi posameznike, prosimo, da so bi celotno srečeno in športno in brez diskriminatornih in etničnih komentarjev, ki v športu gotovo ne spadajo. Nova Gorica je znana po svoji kulturi, zrelosti in tako tudi na ostane v bodoče. In seveda navijam za svoj domači lokalni klub. Fat je kol vrsta, kam gledati? Vsi prišli sem. Vsi vas dva pozdravljajo. Andrija! Ajde, Panti, ajde.
kadetski ekipi. Pri selitvi pa je naletel na veliko težavo, domotožje. Stvari na terenu in izven njega niso šle v željeno smer in takrat je prav družina povlekla odločilno potezo. Starša sta pustila službo v Zagorju, svoj dom, skupaj s hčerko so se odrekli prijateljem ter prišli v Novo Gorico z namenom, da bi stali ob strani sina in brata. Prisotnostjo družine so se stvari začele primerno obračati na bolje. Zdaj dani tu smo zavestniški in enostavno v naslednjih letih se je zgodil Miran Burdič. Sestra Adriana je včeraj med drugim dejala. Miran je želel dokazati, tako sebi kot svoji družini, da je bilo vredno, da je ne hvaležen in da so sprejeli pravo počito. Mi se trudil le zase, trudil se je tudi za njih, in pravo odgovornost, ki se je naložil, da že od vladi leto zoblikovala osebo, kam je šel danes. Letih 2-3 do 2-6 smo svoji iz Nove Gorice 3 na svoje državnih prvakov, ter v zadnji sezoni postane najboljši strelec lige. Sledil poklic državno reprezentanco in dolga 8-letna avantura v Rovinu, kjer je igral za švedski Aj, avstrijski Innsbruck, ciprsko Agno, izraelski Kapri, Rado, Kaj. Po povratku v Slovenijo pa vedno brez Olimpije, ter se na koncu preselimo v Mačo na Dobrovico. Več kot očitno, da je Miran razkošen talent s pomočjo družine odigranja na terenu spisal lepo na pometno zgodbo. Ta njegova pot ga je zaprovala v zdravo sedmo s upravnim pomenu besede. Odlikujejo ga vztrajnost, srčnost. Poznamo ga kot sočutnega, pravičnega, poštenega, odločnega ter razglednega človeka, ki danes postavlja na prvo mesto svojo družino. Žena Maja in hčerka Arja sta najpomembnejši dekleti v njegovem življenju. Izdelan ima odnosno vseh deležnikov, ki ga obkrožajo. Zaradi vsega navedenega si Burga zasluži naziv za mlade nogometaše.
Prav njegova osebnost pa je presegla tudi okvire tekmovalnega nogometa, kar je bodrovalo, da ga je tudi Smukec, nogometna šola za življenje, s ponosom razglasil za ambasadorja v letu 2018. Hvala, Mira, ker si nam vzor. Mira, drugi! Dame, podje, z nami eden in edini. Človek v pravem pomenu besede, Miran Burgič. Sebastijana Komela, nekoč sta bila soigralca, prijatelja, dopolnjevala sta se in predsednik nogometa Gorica, Harry Arčon, izročajo fotografijo simbolnim pomenom. Dragi Miran, danes so tukaj srčni ljudje, ki so srčno gesto se spomenili nati kot srčnega človeka. Ostani tak še naprej. Na zelenicah si pustil pečat in ne dvomim v to, da boš pečat puščal tudi naprej v naslednjih letih. Srečno in ostani tak kot si. In še enkrat dobežila preletila današnja postava za Ankaran, Bužan, Gerc, Soldo, Mkama, Gliha, Suljič, Dos Santos, Humar, Bađin, Vodek, Termate. Za Gorico začenjajo Sorčan, Celcar, Gregorič, Burgič, Kolenc, Grudina, Suđi, Žigon, Kaočić, Marinčer, Lipušček. Ja. Ni bilo, da je stavljeno.